Spoštovane, spoštovani, dobro večer in toplo pozdravljeni na okrogli mizi ob izdaji zbornika Staroverstvo v Sloveniji med religijo in znanostjo. Namen današnjega dogodka je predstaviti sicer sedaj največ tako sveže izdani zbornik, ter osvetliti določene vidike raziskovanj staroverstva na slovenskem. Ta namen so se nam danes pridružili znanstvenici in znanstvenika, ki so objavili prispevke v preomenjenem delu. To so redni profesor dr. Andrej Pleterski z Inštituta za arheologijo ZRC SAZU, izredna profesorica dr. Katja Hrobat-Virložec z Oddelka za antropologijo in kulturne študije na Fakulteti za humanistične študije z Univerze na Primorskem, redna profesorica dr. Cirila Toplak z Katedre za teoretsko-analitsko politologijo z Fakultete za družbene vede. Dr. Toplak zaseda tudi funkcijo predstojnice Centra za politično teorijo na istomenjeni fakulteti. Znanstveni svetnik dr. Lenart Škof, predstojnik Inštituta za filozofske študije ZRS Koper ter dekan Institutum Studiorum Humanitatis AMEU. Pridružila sta se nam ravno tako znanstvena svetnica dr. Nadja Furlan-Štante z Inštituta za filozofske študije na ZRS Koper, ki je skupaj z Moniko Kropej-Telban recenzirala omenjeni zbornik, ter izredni profesor dr. Miha Kozorog z Oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani ter z Inštituta za slovensko narodopise ZRC SAZU. Da se malenko še sama predstavim, moje ime je Manca Račič in sem mlada raziskovalka ter doktorska študentka na Oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Danes tu nastopam v vlogi moderatorke in hkrati v bistvu doktorske študentke, ker se tudi sama v bistvu v svojem doktorskem delu ukvarjam z sodobnimi razumevanji interpretacijami staroverstva v Sloveniji. Dober večer vsem skupaj, še enkrat. Zdaj čaka na zanimiv pester in vprašanj poln večer, zato svetujem, da počasi kar začnemo. Še prej pa bi rada naslovila nekaj tehnikali. Okrogla miza je zastavljena v bistvu sedaj v dva sklopa. Vprašanj. Prvi sklop vprašanj v večini naslavlja specifičnosti avtorjev in avtoric pri njihovih pisanjih, medtem ko drugi sklop odpira vprašanja meji med disciplinami, znanostjo in paraznanostjo. V zadnjem delu dogodka sledi tudi čas za vprašanje občinstva, zato vas vabimo, spoštovani in spoštovani, da v bistvu na koncu tudi postavite vprašanja. Vas pa prosimo, da v bistvu med samim dogodkom ta vprašanja ali zapišete ali pa si jih zapomnite in jih na to v bistvu ne delite z nami na koncu. Vas, spoštovani udeleženci in udeleženke okrogle mize, pa prosimo, da svoje odgovore omejite na 5 minut. Seveda ste tudi vabljeni do podajanja replik in komentarjev na odgovore ali razmisleka vaših kolegov in pa kolegic. Kot v uvodni besedi, na tem mestu bi še želela prenesti sporočilo strani Društva Slovenski staroverci. Namreč glede dogodka so mi sporočili, da se opravičujejo, da se ga ne bodo utegnili udeležiti. Saj danes poteka letna skupščina društva, imenovana tudi Veča. Tako da na nek način prenašam to sporočilo in pa tudi pozdrave. Kot v uvodni besedi zapišeta urednici zbornika, dr. Saša Babič in Mateja Balak, je zbornik nastal v okviru projekta z naslovom Popis, analiza in ovrednotenje primarnih in sekundarnih virov slovenskih raziskovalcev o posoškem staroverstvu, ki sta ga financirala Javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije in Ministrstvo za kulturo iz državnega proračuna. Delo na projektu pa je trajalo med novembrom 2019 in oktobrom 2021. Nadaljujeta, da je začetek citata, namen projekta in s tem tudi knjiga predvsem kritično ovrednotiti prav to sporno gradivo in ga umestiti v zgodovinski, prostorski in družbeni kontekst, nikakor pa ne zanikati pristnosti verov. Konec citata. Po prebiranju uvodne besede in tudi pregledu spletne strani samega projekta so se porajala prva mogoče tudi precej elementarna vprašanja, pa vendar so izjemno pomembna za sam kontekst tudi današnjega dogodka in mogoče bi jih naslovila kar na vas, dr. Pleterski. Torej, kako je sploh prišlo do ideje o prijavi tašnega projekta, mogoče kdo je bil pobudnik in pa kako je potekla izbira članov raziskovalne ekipe? Pardon. Ja, upam, da me slišite, ker v tej dvorani je torej pošast, ki požira vse glasove in se ne sliši nič.
V bistvu tega projekta ne bi bilo brez žal že pokojnega Gregorja Lesjaka. Ne? On je bil takrat direktor Urada za verske skupnosti in je torej, dal torej, pobudo, glede na to, da seveda po izidu knjige iz nevidne strani neba Pavla Medveščka je bilo na voljo dovolj gradiva in podatkov, da je postalo jasno, da seveda v Sloveniji imamo opraviti torej z neko versko skupnostjo, v kateri pa pravzaprav vemo zelo malo, razen to, da je obstajala in je bilo logično, da je pač treba umestiti nekam pač v celotno polje verskih skupnosti in zato je zastavil razpis posebnega raziskovalnega projekta, torej takrat je bilo je šlo za cel korpus tako imenovanih ciljnih raziskovalnih projektov, tudi Ministrstvo za kulturo je pač prijavilo, mislim, da takrat dva projekta, ne eno teh dveh je bil ta o posoškem staroverstvu. To je bil razprt odpis, odprt razpis, kjer seveda, v čemer sem videl pač nek določen izziv, glede na to, da sem si že več kot 10 let prizadeval dobiti nek projekt, v okviru katerega bi pravzaprav lahko evidentirali to zbrano gradivo. Mene sicer takrat prvenstveno na samem začetku mi je šlo za gradivo iz Bohinja, seveda potem k temu se je priključilo tudi to gradivo iz Posočja in to je bila zdaj priložnost, da pač pridemo do nekih zagonskih sredstv, da se to gradivo po eni strani evidentira, po drugi strani je bil pa seveda namen to gradivo tudi dobro prostorsko umestiti. Takrat je bil Pavel Medveščik še živ in bilo je jasno, da je to pravzaprav zdaj zadnji čas, zadnji trenutek, da to naredimo še v času njegovega življenja. In torej ekipa, ki smo se, v kateri smo se zbrali, je bila še pač sestavljena iz tistih raziskovalcev, ki smo se do tistega trenutka s to problematiko že ukvarjali. Tudi jaz nisem bil formalni vodja tega projekta. Niti nisem mogel biti glede na pravila razpisa. No in potem pač v času trajanja tega projekta sta se zgodili torej dve nesrečni stvari. Ena je bila epidemija COVID-a, ki je za dolgo časa odžrla možnost dela na terenu, druga je bila pa seveda potem bolezen in smrt Pavla Medveščka, ki je seveda tudi potem odzela del tistih možnosti umeščanja v prostor, ki smo si jih želeli. Ne glede na to pa moram reči, da pač naš kolega Miha Mihelič, ki sicer ne sedi tule za mizo, sedi pa v dvorani in sem vesel, da je tu, je torej v resnici postal na nek način tisti terenski naslednik Pavla Medveščka, ki če ga danes vprašate, kje stoji neka kmetija, ki je omenjena v neki zgodi, vam bo to vedel povedati že kar na pametno. Torej, saj v tem smislu smo neko predajo znanja tudi dosegli, seveda je pa on to tudi formaliziral v ustreznih seznamih. No in tako je pač ta projekt nastal, se končal po eni strani, po drugi strani pa seveda je vsak od nas iz tega gradiva v razmišljanju o tem pač napisal neko študijo, ki smo izložili skupaj, povabili še nekaj dodatnih sodelavcev, med njimi seveda je tu kolega Lenač Kof, ki je dodal pravzaprav to teološko plat celotnega vprašanja in tako je nastal zbornik, ki ga lahko vidite postavljenega tule gor. Zdaj bi pa jaz končal, ker sicer bom predolg. Mogoče bi jaz zdaj, kar se tako lepo končali, pri samem zborniku še povedala, da lahko danes zbornik kupite tudi po akcijski ceni v knjigarni Azilno. Tako da samo to informacijo še posredujem in se potem rešim tega bremena. Hvala. Profesorica, doktorica Hrovat Virložet, v svojih pisanjih raziskujete področja antropologije, spomina, priseljevanja, izseljevanja, ter tudi mitologije, folkloristike.
Diplomirali ste na oddelku za arheologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, potem pa v bistvu doktorirali pri sosedih, na našem oddelku za etnologijo in kulturno antropologijo na Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. V svojih raziskavah projicirate ustno izročilo v arheološki kontekst. Kako vidite svojo metodo v primerjavi z ostalimi avtorji zbornika? Ne vem, mogoče v čem so prednosti ali slabosti mogoče te metode? Dobro, jaz moram tu povedati, da ko sem pisala doktorat, ki je bil interdisciplinaren med arheologijo in etnologijo, torej prek umeščanja ustnega izročila v krajino, torej nekakšna mitska krajina, sem že imela medveščkovo gradivo. Ker takrat se je še knjiga pripravljala, se še ni vedlo, kje bo objavljena, tako da mi je medvešček in takrat, kako je že Andrej, pa njegov kolega Rafael Podobnik, sta mi že poslala to gradivo. No? In to gradivo v resnici me ni presenetlo, ker je čisto lepo se upadalo s tistim, kar sem odkrivala po Krasu in drugoti in po slovanskem območju. Tako da sem ga že v doktorat vključevala skupaj z ostalim. Ampak imela sem ga samo kot gradivo. No? Bilo je povsem primerljivo v tem čaščenju teh kamnitih monolitov bab, pa v tem mitskem postavljanju točk v krajino, kar so že raziskovalci slovanske mitologije pokazali. Na nek način sem na ta način ohranila en arheološki pogled na krajino, s tem, da je folklorističen pogled drugačen, ker ne obravnava folklore skozi prostor. In to je tisto, kar je interdisciplinarno, bomo rekli, na nek način podoben dela Andrej Pleterski, čeprav se najni načini raziskave raziskujejo. No? Tako da, in še marsikdo drugi, no? Tako da, da bi poudarjala razlike, ne. Gre za en interdisciplinaren pogled na krajino, ker je prostor razumljen skozi kontekst ustnega izročila, pripovednega izročila. Tako. Mogoče še prednosti in slabosti? Prednosti in slabosti, vsaka, vedno je slabost interdisciplinarnosti to, da nisi od nikogar in te vsi jemljajo za mejnega. Ja, prednosti so pa novi pogledi, ne? Novo razumevanje prostora, ker združuje dva interdisciplinarna pogleda. Najlepša hvala. Profesorica, doktorica Toplak, kot lahko beremo v vašem prispevku za zbornik, ste veliko od svojega časa preživeli tudi na terenu, časom medveščkovega sodelovanja pa z njim tesno sodelovali. V namen raziskovanja ste skupaj s Pavlom Medveščkom in ostalimi oblikovali društvo za raziskovanje posoškega naravoverstva, imenovanega Matjar. Moje vprašanje bi se glasilo, na kakšen način so recimo vaše sodelovanja, ne, ki ste jih imeli tudi na začetku z gospodom Medveščkom, potem na nek način so preoblikovala v ne vem, proces znanstvenega raziskovanja. Kako je bil pri vas recimo ta proces na nek način spoznavanja z naravoverstvom, ne, čigar ta termin, na primer, vi uporabljate tudi v vaših zapisih? No? Dobar večer, hvala za povabilo. Cirila, čist noter moš govoriti. Moje sodelovanje z Pavlom Medveščkom štejem za zelo redek privilegij. Imela sem priložnost sodelovati z njim, pa tudi spoznati njegov način dela v 4 letih, odkar sva se srečala in je potem leta 20 žal preminil. In v vsem tem obdobju sta šli spoznavanje etnografskega vira, katerega tvorec je Pavel Medvešček, in znanstvena analiza in interpretacija tega vira nekako z roko v roki. V času mojega sodelovanja s Pavlom Medveščkom je Pavel Medvešček pripravljal tudi svojo naslednjo izdajo oziroma
obsežno objavo z še več gradiva na to tematiko. In o tej nastajajoči objavi sva se tudi sproti veliko pogovarjala in tako da res obžalujem, da tega dela še nimamo na razpolago oziroma se veselim, ko bo. Zato, ker bo dragoceno prispevalo k našemu še boljšemu in širšemu razumevanju celotne materije o naravoverstvu. Glede Društva za raziskovanje posoškega naravoverstva Matjar pa bi mogoče izpostavila, da smo ga torej soustanovili na pobudo Pavla Medveščka, Pavel, Igor Valentinčič in jaz, in je bilo prvenstveno namenjeno nekakšnemu forumu ali krožku, mogoče tako po starem, raziskovalcev, tako profesionalnih kot amaterskih, in pa tudi, kar se mi zdi zelo pomembno, o polnomočenju dediščinske skupnosti, sploh formaciji dediščinske skupnosti v prostoru, v katerem je nekoč obstajala zgodovinska skupnost naravovercev, in zato, ker je silno pomembno, da se ne pogovarjamo zgolj o ljudeh, ki so s tem kakorkoli povezani, ampak z njimi. In izkoriščam tudi tukaj priložnost, da posredujem organizatorjem in pa založbi sporočilo ene izmed mojih sogovornic iz Kambreškega, ki mi je danes telefonirala, ko je izvedela, da bomo imeli ta dogodek, in je izrazila željo prvič, da so podobne predstavitve tudi veliko bliže prostoru, ki so ga včasih naseljevali naravoverci, torej v zahodni oziroma severozahodni Sloveniji, in pa, da je naš zbornik tudi na razpolago za branje članom dediščinske skupnosti za čim dostopnejšo ceno. Dobro, najlepša hvala. Doktor Škof, vaša dosedanja področja raziskovanj se razteza od filozofije, filozofske teologije, družbene in politične etike, indijske filozofije in religije in tako dalje. Sedaj pa ste v opus dodali še filozofsko-teološko interpretacijo elementov slovenskega predkrščanskega verskega izročila, imenovanega staroverstvo, kot ste zapisali tudi sami v bistvu v vašem prispevku. Mogoče, kaj vas je tako pritegnilo k pisanju prispevka, zakaj ste se odločili vstopiti v to polje? Ja, hvala. To povabilo je prišlo v zelo pravem času zame, ker sem se ravno zelo intenzivno ukvarjal in se še z elementarno filozofsko teologijo, se pravi razvijam neko svojo misel na preseku filozofije in teologije, ki razmišlja o ponovni, pritegnitni elementov v to misel. Se pravi elementi, seveda so te stari elementi, presokratski ali pa tudi indijski, zrak, voda, ogenj, zemlja, seveda kamni, minerali. In ravno preden sem tale članek napisal, oziroma to poglavje, sem uredil tudi ponatis knjige Marka Pogačnika, ki ima tukaj sabo, Modro zemlje in Kristusov navzočnost, to je knjiga, ki je on leta 2000 izdal, in sem tudi predgovor napisal prav v tej smeri, teologije narave, oziroma neke nove filozofske teologije narave. In tisto, kar je dragoceno, je, da imamo Slovenci to tradicijo, ki jo odkrivamo skozi dela Pavla Medveška, skozi njegove zapise, skozi pač to, kar je izdal tudi ZRC SAZU, kar je velika reč. Tisto, kar je pa mene najbolj zanimalo, je pa v resnici to, da v okviru recimo vsaj klasičnih teoloških skem ali pa neke bolj klasične zgodovine teologije in pa zgodovine religijskega razvoja človeštva je nekako veljalo, da se je tisto, kar je bilo včasih, da bom rekel v starih časih, pa ne bom ponovno katerih, živo, polno materije, polno neke sile življenja, se počasi nekako imobiliziralo v smeri nekega tako enega duhovnega principa. Ta duhovni princip, domnevni seveda imobiliziran, je začel, lahko rečemo, da je Platno tudi kriv za to, je imel svoje motive, zakaj je to delal, ampak zelo močno je vplival tudi na krščanstvo, ki je naredil to pač veliko horizmo ali ročnico med duhom in materijo, oziroma duhovnim, spiritualnim, materialnim svetom. In to se je imelo velikanski vpliv na vse tudi religije, ki so temu sledile, saj ta velika monoteistična verstva, čeprav tudi kje druge.
In ta imobilizacija, bi rekel, duhovnega principa v eno, ne, v eno, ki je postalo dominantno, večinoma seveda patriarhalno, ki je postalo monarhično, ki se je povezalo in nalepilo potem na ideologijo, pa na pa moč, pa na politiko. To je tisto, kar je zameglilo te, rekel, prvotne religijske elemente, ki jih iščem, ki so seveda ohranjeni v številnih prvotnih ali pa kakorkoli želimo reči religijah sveta. Ohranjeni so pa, kar je pa izjemno dragoceno, seveda tudi v te religiji staroverstva, ki pa je, kar je pa še bolj zanimivo, kljubovala seveda tako po eni strani, dobro, drugi polovici 20. stoletja komunizmu in vsem pritiskom ideološkim, ki so bili, hkrati pa seveda dolga stoleta tudi, rekel, dominantni krščanski cerkvi ali pa religiji. In da se taki obliki ohranila, razvijala, je neverjetno. Zdaj, druga stvar, ki me zelo zanimala, je pa ta tako imenovana ideja tretje dobe. Namreč, jaz zelo rad pač berem Lucy Rigaray, ona je pač to idejo tretje dobe precej oživila, čeprav to ni njena pogruntavščina, pač to najdemo že pri Johemu iz Fjore, najdemo v teh srednjeveških sektah, recimo Amalrika iz Bene, ki so ga pač leta 1208 samo sekto uničili, sežgal v Parizu, kjer je bil on zelo vpliven, rekel, predavatelj in razlagal, rekel, neko tako panteistično teologijo spiritualne materije, se pravi, da je materija oživljena z duhom, z spiritusom, zatem jaz spiritus razlagam etimološko kot diha, ne, ker tudi in evropska etimologija govori v tej smeri, space. In ta tretja doba se potem marsikje še pojavila tudi pri Heglu na nek način v odmevu, pa še kje, ampak zdaj v 20. stoletju pa dejansko je prišlo do potrebe. In če nekako sem zaokrožim, ne, po tem principu tretje dobe ne bi človeštvo najprej potrebovalo seveda Boga, ne, ki je bil večinoma nek, rekel, zakon, nek, kot sodnik in seveda tist, ki je določil pravila, potem v drugi dobi, ki nekako značuje krščanstvo, prihod posrednika na zemljo, torej se nekako Bog lahko že učloveči, skozi žensko celo, ne, ko se rodi iz Marije, če se držimo krščanskega narativa. V tretji dobi, ki je pa torej zagovarjam tudi sam in pa ki jo vidim v teh konceptih, se pa mora človeštvo in se že seveda marsikje uresničiti samo v samem sebi. To ne pomeni, da postane izolirano ali pa nekaj odmakneno od česarkoli, ampak ravno nasprotno, da se zave svoje, bi rekel, elementarne razsežnosti, elementarne v smislu seveda filozofije elementov, kot tudi Merleau-Ponty razmišlja, da se zave, da je človek del narave, da je človek je pravzaprav narava in da kot tak seveda tudi potem razvija religijsko izkušnjo, jo živi. Na tej podlagi pa seveda tisti, ki se ukvarjamo s tem, recimo filozofi, teologi, recimo Jack Caputo tako razmišlja, zelo pomemben, pa tudi Catherine Keller in podobno, pa že prej seveda pioniri te Sally McFake in tako naprej, pa seveda razvijamo tudi, rekel, neko teologijo na tej sledi. In v tem dialogu nekako sem pisal ta članek. Dobro, najlepša hvala. Se mogoče mečkan več v tretji dobi, še potem v drugem sklopu. Še z enim vprašanjem. Z nami sta danes večer tudi znanstvenika, čigar prispevkov v zborniku ni zaslediti, pa vendar s svojim opazovanjem, pisanjem na omenjeno tematiko pomembno se oblikuje raziskovanje sodobna interpretiranja staroverstva na slovenskem. Dr. Kozorog, vi ste do sedaj objavili tudi nekaj znanstvenih prispevkov, ki se v svoji tematiki nanašajo na staroverstvo in medveščkova raziskovanja. Pri tem pa ste uvrščeni pogosto tako imenovano drugo strujo, če se nanesem tudi na besede urednic zbornika, torej, tisto, ki, torej v tisto strujo, ne, ki medveščkovo gradivo obravnava kot neverodostojno. Zdaj, vaša pisanja so na več mestih tudi kritično obravnavana. Mogoče moje vprašanje bi se glasilo, kje so razhajanja in stičišča v obravnavi medveščkovega gradiva, torej, kje so tiste, recimo, neke točke nesporazumov, po vašem mnenju? Ja, hvala za vprašanje. Zdaj, ja, seveda, jaz sem zdaj tukaj nekakšen tujek, ne, ker s knjigo nimam pravzaprav nič, ampak sem pa v dveh poglavjih so tukaj podani kritiki mojega dela. S Katjo sva sicer že svoje predebatirala v etnologu, Cirila Toplak pa tukaj
opozarja na to, kar je, na, mislim, pokaže na tisto, kar je mene najbolj, mislim, tisto moje glavno vprašanje glede tega gradiva, in sicer Medveščkov način dela. Ne. Zdaj v tem poglavju Cirile Toplak tudi dobimo določen pogled v Medveščkov način raziskovanja, pa vendar zame morda, jaz se še vedno, pravzaprav še vedno ostajam pri tem istem vprašanju, torej kako, koliko Medveščka je v besedah, mislih, pogledih njegovih starovercev. Zdaj, tisto, kar je pravzaprav neko izhodišče vsega nega znanstvenega zdaj raziskovanja staroverstva, je najprej opredelitev do tega edinega vira. Ne? Se pravi, problem, ki ga imamo pri starovercih, je, da imamo samo en vir in do katerega se zato moramo opredeliti, ali nam ta edini vir zadostuje oziroma se sprijaznimo s tem, ali nam to predstavlja problem. Meni osebno je to predstavljalo problem, in sicer iz razloga, ki se kaže tudi v tem zborniku, oziroma ki se pokaže v tem zborniku, namreč, če mi nimamo primerjalnih virov, torej, če nimamo kritike virov, potem lahko raziskovanje zapeljemo poljubno. Torej, če mi nimamo nekih dodatnih opremelišč, ki nas zamejujejo pri razlaganju gradiva, potem imamo pravzaprav eno točko, okrog katere lahko zavrtimo, kot želimo, in pravzaprav tudi, oziroma te točke sami postavljamo na nek način, in jaz vidim pravzaprav tudi zbornik je tovrsten rezultat. Se pravi, kar, kot sam vidim ta zbornik, je, so avtori na nek način ne dihajo skupaj, no, ne kažejo v isto smer, ampak zadevo oziroma to gradivo razlagajo na številne načine, torej imamo od Slovanov do predkrščanskih, do pravzaprav zelo lokalnih, lokalno specifičnih, recimo starovercev kot lokalno specifičnih skupnosti in tako dalje. Zdaj, ena točka pa je, v kateri se, kot rečeno, vsi tukaj seveda strinjamo, torej, da to pa vseeno imamo etnografsko gradivo, ne? Se pravi, da to pa vseeno je etnografsko gradivo v smislu, da je nastajalo iz pogovoru oziroma iz torej, sodelovanja med raziskovalcem in določenimi konkretnimi, realnimi, pravimi, živimi in tako dalje ljudmi. Tisto, kar nas pa loči, je to, da se pravi, da moji sogovorniki danes tukaj sprejemajo to gradivo, oziroma predvsem jih zanima podatkovje, ki tukaj vam pride, mene pa predvsem zanima ta dialog, se pravi, kaj je v tem, kako je ta dialog zgledal, kaj je tukaj nastajalo in predvsem to vprašanje, se pravi, kaj je, kakšna je prisotnost Medveščka v objavljenem gradivu o starovercih. Hvala. Mogoče kakšna pripomba, komentar? Ne. Potem pa kar nadaljujemo še z vami, ne, doktorica Folanštante. Področja vašega raziskovanja obsegajo religijski feminizmi, ekofeminizem, krščanska, feministična teologija, religija in ekologija in tako dalje. Mogoče moje vprašanje bi bilo zelo splošno. Torej, kako lahko razumemo staroverstvo iz vidika religiologije? Najlepša hvala za zelo pomembno vprašanje. Iz mojega zornega kota je ravno to vrstno gradivo, kot je pred nami, se pravi monografija in pa raziskave, bistveno zato, ker iz religiološkega zornega kota postavi in umesti staroverstvo v, ali bolje rečeno, na religijsko karto Slovenije. Religiologija predpostavlja per se religijsko pluralnost. In je bilo že, tako kot knjiga mestoma omenja, je tudi danes že tekla beseda v zvezi z močjo nad, premočjo ene religije nad drugo, konkretno krščanstva nad staroverstvom. Konkretno izrinjanje svetih prostorov, prvoverstov,
prvovircev, se pravi starovircev, naravovircev, na račun krščanstva. Vse to so izjemno pomembne teme, da se jih presprašuje, da se jih odpira in relevantno, znanstveno ocenjuje oziroma analizira. Zato iz nekega religiološkega zornega kota znanstveno prespraševanje in umeščanje staroverstva v kontekst pluralističnega vrednotenja oziroma pozicioniranja religij kot takih je izjemnega pomena. In da ne dogovezim, to je bistvo. No, imam pa še v bistvu eno podprašanje, mogoče obstaja, torej tudi v tem kontekstu religiologije, mogoče kakšen tudi, obstaja mogoče kakšna evropska ali pa svetovna paralela. Mogoče lahko govorimo o nekakšnih primerih tudi drugod, kar v bistvu mi smo nekako potem bili pričano. Zdaj, jaz bi morda naredila neko primerjavo v zvezi predvsem z recimo določenimi avtohtonimi prvobitnimi religijami, ki so meni blizu predvsem podsaharske Afrike, govorim o vrednotenju le teh. Ne? Ker je prišlo do podobnega konteksta, ko sta pravzaprav, jaz bom temu rekla, dve galaksiji, ne? Krščanska, recimo kolonialistična, imperialistična težnja prevlade religijskega prostora, recimo, ne? In je na ta način počasi zrinila, zadušila in poskušala zbrisati ta odtis tako imenovanih prvobitnih, recimo avtohtonih religij. In v tem kontekstu je, jaz osebno razumem to postavljanje, se pravi, staroverstva na religijski zemljevid. In gotovo bi pa lahko našli veliko bližje te primere, pa mislim, da je boljše, da v bistvu o tem morda, ker je nekdo tudi pisal o tem v knjigi, da ne jemljem avtorstva drugim. Hvala. Dobro, najlepša hvala. Sedaj bi pa mogoče nadaljevali z drugim sklopom vprašanj in bi, v katerem bomo nekako izpraševali meje med disciplinami in znanostjo in tudi samo paraznanostjo, dr. Pleterski. V zadnjem delu zbornika se bralcu predstavijo pisanja in raziskovanja Rudija Čope in Franca Šturmana, ki delujeta tudi na področju radiestezije. Zdaj, radiestezija je še vedno dojeta kot v bistvu paraznanost, alternativna znanost. Kaj je botrovalo odločitvi o objavi teh dveh alternativnih prispevkov, če se lahko tako izrazim? Ja, torej z Francem Šturmom in Rudijem Čopom seveda se poznamo že kar precej let. Torej, delo Franca Šturma je na nek način med vsemi radiestezisti v Sloveniji na nek način najbolj uprijemljiva. Tudi sam se zelo trudi, da pač te stvari na nek način skuša narediti čim bolj preverljive, kakor se da seveda na tem področju. Torej, jaz sem že v eni svojih prejšnjih razprav pač poskušal v proučevanje mitične pokrajine vključiti tudi radiestezijo v tem smislu, ker iz teh sporočil, ki jih je dobival Medveščak, vedno znova govorijo o tretji in peti moči. In te dve sta sicer razmeroma neoprijemljivo opisani, ampak nedvomno zelo pomembni in po pripričanju ljudi pač vsekakor vplivata tudi na zdravje, dobro počutje in tako naprej. Pri čemer ne bi tretja moč prihajala od spodaj, peta moč pa od zgoraj. Torej, za te ljudi je bilo to nekaj oprijemljivega. No, Franc Šturm pač je podal svoje videnje teh moči, torej, to je bila zdaj, ki jih je pač zaznal z pač načini, ki so njemu na voljo. Se oprošam, tale mikrofon me bode v nos in potem vsake toliko časa skočim nazaj.
Torej, v zvezi z radiestezijo bi povedal samo to. Ne. V okvir radiestezije spadajo tudi balice in iskanje vode. Ne. Torej, to je nekaj, kar sodobna fizika se s tem pač ni ukvarjala, da bi to razložila, kako to deluje. Je pa to fenomen, pač, ki deluje. V resnici so bili torej, tisoči vodnjakov, ki so bili skupani na ta način, tam notri tudi v resnici je bila vedno voda. Ne. Skratka, tu so neke neki vidiki, ki delujejo povsem praktično. Zdaj ne glede na to, jih znamo pravilno opisati in jih pravilno razumemo ali ne. No, Rudi Čop je pa doktor, torej, on je dvojni doktor torej prometnih znanosti, elektrotehničnih znanosti in je vodja, on je postavljen v vodo, torej observatorij za merjenje zemljskega magnetizma, ki je mednarodno certificiran, to je tam v bližini Izole in jaz sem jo nekako torej, povezal med seboj. No? In potem je tu nastavljen zelo zanimiv spoj, ker sem rekel, pač sem prosil, da Čoban ne poskuša ugotoviti, v bližini namreč stoji krkočanski kamen. To je en zelo zanimiv kamen, ki so mu rekli tudi Triglav, ki so mu prisušili in nosili vodo, da bi jim dal vodo in tako naprej. Skratka, tu je en del, tipičen del mitične pokrajine, kamen s posebnimi močmi, kakršne seveda opisuje tudi Pavel Medvešček v Posočju. Stoji pa blizu tega observatorija za merjenje zemljskega magnetizma. In mene pač zanimalo se da s tistimi napravami v tem observatoriju karkoli povedati o tem kamnu. Seveda se na tak preprost način tega ne da. Vendar, ko sta se srečala Rudi Čop in Franč Turem, sta pa sama pravzaprav prišla na neko silno zanimivo idejo in sicer, da bi na način, tako kot so pač te naši davni predniki postavljali tročane. Tročani so pač prostorski sestavi, ki temeljijo na silah ognja, vode in zemlje, da postavijo tam tročan okrog te merilne naprave in potem poskušajo ugotoviti, a ima ta tročan v resnici, torej, ki bi bo tam sestavljen iz treh kamnov vodnega, zemljskega in ognjenega, ali to ima kakršen okoli vpliv na magnetno polje, ki ga meri ta naprava. S tem, da je bil en kamen tak, da je bil premičen, tako da se je dal vzpostaviti delovanje tročana, pa ga tudi prekiniti. No, in potem je bila tudi narejena ustrezna meritev, ki torej, seveda še ni prišla do končnega rezultata, ker je naprava bila prešipka za natančnejše meritve. Prišla je pa torej, meritev, pa je vendar dala rezultat, ki kaže pravzaprav velik potencial tovrstnih meritev in zelo veliko verjetnost, zdaj govorim seveda o verjetnosti, da so ti tročani vplivali dejansko na intenziteto zemljskega magnetizma oziroma na delovanje magnetnih neviht, ki prihajajo iz vesolja. Ne? Torej, to so posledice sončnih pek, ki takrat bruha ogromne količine plazme v vesolje, ki bombardira na veliko zemljo. Ne, to so dnevi, kadar so udari na zemljo taka magnetna nevihta, ko se izrazito poveča število infarktov, samomorov zaradi psihičnih težav in podobnih zadev. Skratka, to je nekaj, kar v resnici vpliva na življenje ljudi. In tu se je zdaj pokazalo, da seveda vsa ta prostorske ureditve, ki jaz imenujem mitična pokrajina, razvijam pač nekaj, čemer lahko delovno rečem, arheologija mitične pokrajine, je imela povsem praktičen namen in sicer zagotoviti ljudem boljše, lažje, bolj zdravo življenje v prostoru, ki so ga zasedali. Zdaj, da so seveda si vse to razložili potem na nek način, torej z nekimi silami, ki so jim dali potem celo neke včasih človeške poteze, ne, da iz vsega tega pol na koncu nastaje neko verovanje, ki celo pol na koncu razvija v neko religijo, to je po svoje logično, ne, ampak ne glede na to je pa obstaja neko materialno jedro vsega tega, praktično jedro in obstaja na resna možnost seveda to potem tudi vse skupaj fizikalno preveriti in razvijati naprej.
Zdaj, moramo se zavedati, seveda, da ljudje so očitno, zlasti tisti med njimi, ki bi jih lahko imenovali nadčutneži, te stvari zaznavali, ne, da so jih pa seveda opisali svojimi besedami. Ne, torej, današnja fizika seveda te stvari opisuje z nekim povsem drugim besediščem, ampak ne glede na to, da se te besedišče ne ujemata, se pa na nek način vendarle vrtita okrog istega. No, in to je pač tista druga plat tega zbornika, se mi je zdelo, da v tem je pač nek velik potencial, ki ga rabimo, tudi zato, ker pač kot človeštvo, če želimo preživeti v tem, zdaj v bistvu silno kaotičnem in razsipajočem se svetu, moramo poznati pač neke take stare izkušnje, ki pa so delovale že skozi 10 tisoč letja. Hvala. Hvala. No, mogoče v tem kontekstu, a ne, v katerem ste vi ravno kar zaključili, bi mogoče naslovila vprašanja vam, dr. Škof. V prvem poglavju zapišete začetek citata. Človek je v novejšem času svojo povezanost z okoljnim ali naravnim svetom nadomestil z idealom znanstvene gotovosti in tako imenovanega objektivnega znanja o sebi in o svetu, konec citata. Uveljavite, kot sem tudi sami že prej povedali, v bistvu uporabite koncept tretje dobe, a ne, in postreligijske skupnosti, kateri bomo ljudje, citiram, morali postati ponižnejši, ter sočutno bivati drug z drugim, enaki meri z rastlinami, živalskimi biti in božanstvi. Zdaj vprašanje, to je na strani 92, zdaj vprašanje, ki se je recimo ob branju porajalo, se predvsem dotika, kje pa smo v Sloveniji zdaj na tej neki stopnji, ne, o kateri recimo tu govorimo o tej tretji dobi, pa me zanima mogoče neka vaša perspektiva, ali pa kako bi lahko to recimo na neko preslikali recimo v neko slovensko družbo. No? Dobro, to mogoče prehranimo za zaključek mojega odgovora glede Slovenije. Malo sem bil nagovorjen, tudi ko je Andrej govoril, pa ko ste ga vprašali o teh para znanosti, pa teh zadevah, na nekaj čin je vse odvisno od tega, se pa navezujem na to, kar ste odprli, ne, to te dva moja citata, vse odvisno od tega, kako razumemo religijo, seveda, ne. Zdaj, religija nikoli ni slovela kot neka huda znanost, a ne. Recimo, dobro, Karl Barth je rekel, da je teologija znanost, sej, verjetno je, ne, teologija kot taka je znanost in dela po svojih principih in prav je, da je znanost, vendar, če pa pogledam po različne vidike religije, recimo, ne vem, že Jezusa so verjetno takrat zaznavali kot nekega zdravilca, ne, ki mu mogoče niso dali čist, rekel, dobro, neki dela, potem so tukaj neki čudeži, do katerih se potem predvsem protestantizem zelo, zelo distanciral, od katerih sam se ne bi toliko distanciral tega, ker vendarle mislim, da če uropamo religijo vsega tega, torej te tako neke nevidne sile, v katero pač verjamemo ali ne, sedaj vsak se sam odloči, če uropamo čudežo, recimo tudi ljubezen je čudež, če tako pogledamo, ne, če bi zdaj vse hotel zračunati, vse definirati, potem pač tega nikoli ne bo, ne, v odnosu, ne ljubezni, ne razumevanje, ne sočutja, ker tudi etika sama, kot je že Levinas rekel, investicija v izgubo, to so stvari, ki jih ne delaš iz računice, ampak jih delaš iz nekega preseška, bi rekel, biti, ne. Torej, tudi ljubezen, če daješ, daješ ponavadi iz preobilja, razen če si preračunljivc. In v religiji je tako, da te stvari ne moramo definirati in so se pa nažalost zelo zgubile. Ne? In to, da se recimo tle v tem staroverskem zločilu pojavljajo stvari, ki jih ne znamo več videti, a ne? Recimo, da spostaviš stik z predniki, kar je zelo, rekel, zelo pomembna zadeva v vseh, bi rekel, predkrščanskih ali pa nekrščanskih starih prvobitnih religijah. To ni spiritizem, kot je bil na slavem glasu v 18. in 19. stoletju, včasih prvic, včasih ne, ampak to je dejansko priklop na neko, bi rekel, drugo ontološko sfero, ki pa jaz bom dal ontološki pomen, ne, ker drugače nima nič smisla, se pravi, tudi ljudje vzpostavljajo stik z ljudmi, ki niso več z njimi, ne vem, sorodniki, ne, bližnjimi sorodniki, ki so umrli, ki so odšli. In jaz vidim tukaj zelo velik, bi rekel, tak naboj, ki ga pa znanost ponavadi ne more še razložiti. Ne. Sem pa v tem svojem poglavju tudi nekaj tega nakazal, ne da se jaz na to spoznam, pač ker nisem fizik, ampak v sodobni humanistiki,
filozofiji, teologiji, se precej v zadnjem času govori o tem kvantnem, reku tudi, ne, mišljenju. Zdaj, to je seveda delikatna zadeva. Ena stvar je kvantna fizika, ki operira na ravni atomarnega, ne, druga stvar je pa zdaj, da se da to prestaviti na raven, reku, medčloveških odnosov. Ampak, če pogledamo, kakšne stvari je, recimo, Jung delal, ne, koliko je naredil raziskav na temo, temu, kar nekako danes rečemo parapsihologija, slabšalno, ne, pa ne bi smel tako reči. Recimo, sam zdaj pišem eno raziskavo o telepatiji in jo umeščam v svojo filozofsko teologijo in jo navezujem na, na to, bi rekel, neko panpatijo, kot je bom rekel, ne, se pravi neko še nadsočutje pravzaprav, ki je celo temporalno skoraj nemogoče, kot veste, to so čudeži, ne. Ampak vse te stvari so, bi rekel, zame zelo pomembne in tukaj nikoli ne bomo prišli čist skupaj z znanostjo, ker znanost kot paradigma je pravzaprav nasprotje tega, ne, nastala je iz nasprotja tega v nekem času, ko smo jo potrebovali seveda, ne, tudi sam se zelo zanašam na znanost in sem tudi sam naravoslovno gimnazijo delal in tako naprej in vem, kakšen pomen znanosti, a mogoče med znanost kot zahodna znanost je po resnici nastala kot odgovor na to, kar zdaj mi razlagamo, ne. Zdaj, tisto zadnje vprašanje, ne vem, če vam pravzaprav lahko dam odgovor, ker bi potem šel na zelo konkretne razmere, ne vem, hotel ste vprašal verjetno, kakšna situacija v Sloveniji razmero do tretje dobe, ne, to je velikansko vprašanje, potem mogu odpreti vprašanje odnosa med, ne vem, državo in cerkvijo, med vlogo cerkve, dominantne, drugih in tako naprej in odgovori bi bili potem taki, da bi nas popeljali čez nekam drugam. Izogibanje odgovor pa imejte kot en tak na, moj namik, kam bi šla pravzaprav razprava. Ja, najlepša hvala. Mogoče bi se zdaj v bistvu na tej točki tudi nanesla na pisanja doktorice Hrobat Verlošet. V razmisleku oziroma zaključku vašega prispevka se, torej, da se pri vprašanju v bistvu zapišete, ne, da se pri vprašanju metodologije raziskave praks povezani z močmi strinjate z razmislekom Matisa van de Porta in da nekaterih raziskovalnih tem ne moremo zaobjeti znanstvenimi orodji. Ne. Sicer tudi pripišete, da avtor v tem primeru ne govori o verovanjih, ne, pa vendar. Torej, nekaj stavko kasneje postavite izjemno zanimivo vprašanje. Torej, ali naj zaznavanje moči, o čemer sledimo v tu citiram, ne, ali naj zaznavanje moči, v čemer sledimo v staroverskem gradivu, pa tudi drugod, zahodnjaški perspektivi pripišemo le verovanjem, ali gre morda vendarle za drugačno zaznavanje, občutanje sveta, ki današnjemu zahodnjaškemu vzgojenemu svetu, vzgojenemu človeku ni znano oziroma je zreducirano na pojem verjeti. Torej, ta citat se nahaja na strani 29. Torej, kako na nek način se rešiti v bistvu nek teh okovov, ne, v zahodnjaškem svetu vzgojenega človeka s tem, da raziskovalec ali raziskovalka torej še ostaje v okvirih znanosti. A ne? Torej, našel se na to neko vprašanje, kar ste se tudi že vi sami prej na nek način povezali v prejšnjem mojem vprašanju, ampak mogoče, če bi še mečkaj laborirali, pač recimo tudi ta del, pa to neko vašo samo refleksijo, ne, katero pokažete na strani 29. Ja, ta meja med znanostjo in temi alternativnimi pogledi na svet mi je že dolgo časa zanimiva in v resnici na nek način sem jo tudi prestopila zaradi tega, ampak potem se vedno sprašujem, v kateri vlogi moram zdaj govoriti. Ne? Ali zdaj moram govoriti vlogi znanstvenice, ki ni nikoli izkusila nič drugega, ali vlogi nekoga, ki se je naučil občutiti stvari, za katere znanost pravi, da je verjetje. Ne? Zato, tu je torej moje vprašanje. Ne? In van der Port si isto postavlja. Ne? On se sprašuje, kakšen smisel ima, da zahodnjaški raziskovalci raziskujejo neke religije, v katerih občutijo ljudje duhove, s tem, da jih telesno občutijo. Ne? Za nekoga, ki izhaja iz znanstvenega sveta, je pa to samo vera, ne? Pa, čeprav jih oni čutijo. No? In to je moje večno vprašanje. No? Zdaj,
jaz upam, da bo znanost, ker tudi narava, vse, kar ne, znanost definira, kaj pravzaprav je narava. Ne? Če pogledamo, že folkloristi so zadnje čase pokazali, da ljudje razumejo naravno drugače kot znanstveniki. Ne? Kaj je torej, kdo definira, kaj je naravno? A zdaj ta tretja ali peta moč ni naravna zaradi tega, ker jo mi ne zaznamo v znanosti. Ne? Tako da, ja, to so ene take večne dileme. Jaz sem en tak dialog med znanostjo, bomo rekli, in alternativnimi metodami, oziroma in pogledi na svet, bomo rekli, sem spostavila tudi v Mitskem parku, ko sem povabila Markota Pogačnika, da on interpretira mitsko krajino, ne da bi poznal izročil. Ne? In je nastal en zelo zanimiv dialog. Skratka, mislim, da zdaj ne vem, če smo že v tej tretji dobi, ampak jaz bi želela, da se vendarle znanost odpre in ne percepira vsega sveta samo na tiste lastne definicije, ki jih ima. Ne? Glede na to pa, da sem se spoznala sama izkustveno tudi s temi, bomo rekli, močmi, kot pravijo staroverci, no? Je pa res, ne, da vsi te kar manjka tem radiestezistom, ker sem jaz sama spoznala, je to, da nimajo enotne metode. Ne? In s tem jih znanost premaga, ker tudi, če se jaz in Miha recimo ne strinjava, delujemo na istih znanstvenih metodah. Ne? In to je tisto, zaradi česar pravimo, zaradi česar radiestezija, bomo rekli, ni znanost. Ne? Si pa želim, da bi znanost imela, da bi se odprla in imela drugačen pogled na to, no? In se izstopila iz svojih strogih, že kar rigidnih okvirov definicij. No? Ja, jo, seveda. V bistvu bi sam želel nekaj dodati k temu, kar sem prej povedal, kar je Katja pravkar govorila, in sicer torej, vsi ti, recimo, staroverski duhovniki so bili v modernem pojmovanju, bi jih danes mirno rekli, radiestezisti, in seveda vse to, kar oni govorijo o tem, kaj je v prostoru, kako delujejo pač ti sveti prostori, je pač njihov jezik, ampak torej, naslednje, kar moram povedati, to jaz sem absoluten ateist, skratka, se o tem ne vidim prav nič, nikakršne, nimam, ko bi rekel, nekega svojega osebnega, nekega, recimo, religioznega ali pa mističnega občutenja ob tem, ampak moram reči, da seveda v znanstvu, v poti nekega znanstvenega spoznanja, vedno na začetku, in to se vsi teoretiki strinjajo, stoji predvsem raziskovalno vprašanje. To se pravi ideja. Ti moraš vedeti, moraš se znati vprašati in od tega vprašanja, če postaviš pravilno vprašanje, seveda potem obereš pač neko metodo in tako dalje, imaš potem možnost, da pač tudi nekaj ugotoviš. Če je to vprašanje slabo, napačno zastavljeno, ne boš prišel do ničesar, predvsem pa, če želiš priti do nekaj novega, moraš postaviti neko novo vprašanje. In vse to staroverstvo nudi torej nek neskončen nabor možnih vprašanj. Samo, če verjameš, pač ja, da je v tem nekaj, kar te lahko pripelje naprej, ne, da to vržeš vse skupaj stran, če uporabim slabšalen izraz staroverno. Samo to sem hotel povedati. Ja, najlepša hvala. Doktorica Toplak, s svojim prispevkom v kontekstu naravoverstva, ne, kot tudi vi uporabljate v bistvu ta izraz, razvijate teoretično podlago na koncepti, kot so primordialna družbena forma, heterotopija, Mišela Foucaulta, infrapolitika, globoko državljanstvo in politična skupnost Hanne Arendt. Zdaj, kako mogoče izhajate iz politoloških ved? Ne? Zdaj pa moje vprašanje se predvsem nanaša, kako je v bistvu potekal nek vaš proces preoblikovanja metode mogoče, sedaj, ko se v bistvu tudi
v bistvu upravljali tudi samo terensko delo, a ne, za prispevek v zborniku, pa me mogoče samo zanima neka vaša transformacija, sedaj, ko ste na nek način stopili tudi v polja etnologije in pa etnografije. Preden odgovorim na tole vprašanje, mi dovolite par komentarjev oziroma replik na to, kar je bilo doslej rečeno. Ker sem bila prej nekako naslovljena z vprašanjem kolege Kozoroga o tem, koliko Pavla Medveščka je v etnografskem gradivu, o katerem se pogovarjamo, bi rekla, da moja perspektiva ali pa moj poskus odgovora tukaj je, da je ves Pavel Medvešček v tem gradivu. Ker menim, da ga ne kaže obravnavati kot zunanjega tej materiji. Že ko je prvič pristopil k sogovornikom, ki so mu lahko dali kakšne informacije o naravoverstvu, ni bil tujec. Na vse zadnje je izhajal ravno tako iz lokalnega okolja, kot recimo jaz, ki sem se šele za namen tega raziskovalnega dela z drugega konca Slovenije priselila na severozahod in bom zmeraj ostala tujka, ne glede na to, kako dolgo bom tam. Skratka, Pavel Medvešček, kot ga jaz vidim, že od začetka ni bil zunanji. Po vseh teh letih komunikacije, po transferju te ogromne količine znanja, ki je prišla na njega, po selekciji na vse zadnje tega znanja med tisto, ki, za katerega je bilo ocenjeno strani naravovercev, da ga je mogoče prenesti javnosti in tistim znanjem, ki je iz njihovih tehnih razlogov ostajalo ali pa še tudi danes ostaja tiho znanje, pa je zame Pavel Medvešček popolnoma notranji. Na vse zadnje je jasno razvidno iz gradiva o naravovercih, da je bil tudi kooptiran kot član naravoverske skupnosti, tako da to izločenje Pavla Medveščka iz gradiva se mi zdi nekako res v nasprotju s tem, kar pa je Lenart prej omenil, in sicer ta prihajajoča ali pa po neko druge že do dobra uveljavljena kvantnost znanosti, tudi družboslovja. Tukaj bi recimo omenila, da je eden izmed največjih avtoritet v svetovni fiziki Carlo Rovelli letos ponudil ravno hipotezo, da je mogoče principe kvantne mehanike prenašati tudi na medčloveške odnose. Se pravi tudi na makroraven. In okrog tega vprašanja virov in verodostojnosti bi mogoče potem dodala samo še tole, da glede na pogoste omembe dodatnih notranjih virov, ki bi lahko potrdili ali koroborirali to, kar je Pavel Medvešček zbral in objavil, v gradivu samem še zmeraj menim, da je samo vprašanje časa, kdaj bomo tudi našli te vire, oziroma ni izključeno, da ti viri, recimo jim delovno Dehnarjevi zapiski, da ti viri nekje še obstajajo. Seveda pa za koroboracijo lahko zmeraj uporabimo tudi posredne zunanje vire, ker ne drži, da bi naravoverska skupnost bila tako res, čeprav je bila odlično prikrita, ampak tako popolno prikrita, da vsegašnji drobci informacij, morda tudi narobe razumljeni, o njih ne bi obstajali tudi v dejansko naravoverstvu zunanjih virih. Potem bi pa se še malo navezala spet ne na tole ločnico, to razpoko ali pa zame to pomankljivost v zahodni znanosti, ki so jo tako sijajno že desetletja nazaj začeli kazati in izpostavljati in tudi iskati rešitve za ta problem avtorji postkolonialnih in subalternih študij. In to je, da tisto, kar je pravzaprav zdaj naloga zahodne znanosti, če noče postati irelevantna pred vsem, kar ji ostaja zaprto,
zaprto, dokler sama ostaja zaprta v znanstvenih metodah in obravnavanju virov, tako kot smo vajeni od razsvetljenstva, je seveda integriranje alternativnih produkcij znanja, ki mogoče temelijo na drugačnih metodah, pa vendarle producirajo znanje in tisto, kar ravno tako podarjajo avtori, kot recimo Walter Mignolo, Luis de Tapia in drugi, je, da moramo najti način, kako bomo te alternativne produkcije znanja prevedli na nek način v sprejemljiv jezik, diskurs zahodne znanosti, da jih bomo lahko integrirali v tisti korpus znanja, recimo o naravi, mislim, da je zelo tehno, da se o tem danes pogovarjamo, ki je za zahodno znanost še zmeraj bolj ali manj okolje, kar je res en tak antropocentrističen pogled na naravo, kjer je očitno, da se naj bi ljudje ali pa vsaj znanstveniki izuzemali iz narave kot nekakšnega objekta svojega obravnavanja. Pa vendar smo seveda tudi ljudje še kako del narave. Tako da vaše vprašanje, nisem sicer prepričana, če sem ga prav razumela. No, recimo v sklopu tega, kar smo se recimo tudi prej pogovarjali v teh nekih vrzelih, recimo, ne, tudi na nek način, če bi mogoče lahko še mečkem bolj elaborirali, ne, kako je bil pa pri vas ta na nek način prehod oziroma ne prehod, vaš proces, ne, tudi samega spoznavanja za... Ta prihod ni nastal šele takrat, ko sem se seznanila z materijo naravoverstva, zato ker sem preučevala postkolonialne in subalterne študije oziroma njihove avtorje že prej. Našla sem pa v teh teoretskih konceptih veliko uporabnega in aplikativnega za eno tako skupnost, kontrakulturo, kot sem jo jaz definirala, ki ima, tako kot je povedala kolegica Furlanova, navsezadnje, če odmislimo neke naše zadržke do preveč oddaljenih komparacij, ki ima veliko skupnega ravno skozi ta odnos zatiranega in gospodarja. Samo, da se je kolonizacija v tem prostoru zgodila pač toliko prej v preteklosti, stoletja nazaj in o Sloveniji kot o koloniji in postkoloniji niti kaj dosti ne razmišljamo. Tako da vsi tisti koncepti, ki ste jih prej navedla v uvodoma pri zastavljanju tega vprašanja, mislim, da je naravoverska skupnost takšna, ki se res odlično opisuje tudi v neko aplikacijo postkolonialnih študij, nam kaže Slovenijo kot družbo v tej luči. Najlepša hvala. Sedaj pa še v bistvu vprašanja za, kako bi rekla, ne zborniško ekipo, ne. Doktorica Furlan-Štante, mogoče, kako pa vi interpretirate sodobna zanimanja za staroverstva, ne, torej na nek način, kako interpretirate nastajanja tudi novih verskih skupnosti, recimo, ki v na primer v svojih delovanjih uporabljajo med drugima, ne, tudi medveškovo gradivo za na nek način tudi osmišljanje tega sveta. Ja. Hvala. Ja, prav v tem, da pravzaprav staroverstvo kot tako prinaša in ostaja en vir zakladnice raznih sinkretizmov, recimo, ne, spajan idej v novo nastale ali pa nastajajoče sisteme novodobniških religij, recimo, ne, če uporabljam ta izraz, kaže, da je pravzaprav ta, samo staroverstvo kot takšno preživelo, ne, kar smo že večkrat slišali, da ni bilo utišano. Zdaj, če iz svojega zornega kota, recimo, analiziram predvsem fenomen, recimo, Vike, ki se precej nekje, si je precej idej sposoja, a ne, iz, ali pa črpa iz, recimo, staroverstev, potem, recimo, razna druga
primere pa ne bi želela, ker te primerjave so v resnici zelo nehvaližne. Ne? Jaz jih bolj razumem v smislu pač nekih sinkretističnih oblikovanj nekih novih nastalih novodobniških religij. Tukaj imamo sicer strokovnjaka med občinstvom, če že ni pobegnil, Aleš Črnič, ki je doktoriral, mislim, da je en prvih, če nisi bil že prvi v Sloveniji, prav iz novodobništva, ampak vsekakor starovirci so predvsem neusahljiv vodnjak črpanja, predvsem za tiste, recimo novodobniške religije ali verstva, ki poudarjajo pomen narave, a ne povezanosti z naravo, predvsem pač teh naravnih prostorov, mogoče te panteistično, tudi animistične perspektive, recimo, no, če v teh okvirih, ki so sicer zelo, ne bi jih preslikavala v celoti, a ne, na, recimo na staroverstvo, panteizem že, animizem vprašanje. A ne. Tako da praktično predstavlja ravno ta nabor posameznih recimo idej, ki so značilne za staroverce in prenos teh v sisteme novodobništva oziroma novodobnih religij, dokaz pravzaprav ne samo obstoja in preživetja, ampak tudi dejanskega odtisa tudi našega prostora, recimo slovenskega prostora. Ne. Konkretno se mi zdi, da bi si tudi krščanstvo lahko, recimo sploh postkrščanski pogledi v recimo slovenskem okolju, če se omejim nanj, lahko zelo veliko pozitivnih religijskih vsebin iz staroverstva recimo sposodilo, če tudi se morda zdi, da so v določenih segmentih nasprotujoča si, kar se teološkega pogleda tiče. Ne? Tako da nisem ravno odgovorila vsega, kar ste želela, ampak sem želela podati svoje mnenje. Hvala. Najlepša hvala. Skačemo zdaj v teh vprašanjih, a ne vsaj tematsko, ampak vseeno, dr. Kozorog, mogoče še za vas zadnje vprašanje. Kako pa vi razumete meje med disciplinami, seveda v samem kontekstu zbornika? Mislim, meni je to kar pretegnilo to, kar sem zdaj poslušal od kolegov. Namreč, jaz nimam nobenih zadržkov, recimo, do naprimer novega materializma, ne, se pravi, to, česar ne moramo dokazati, ni nujno, da pol ne obstaja, ne, naprimer, ali pa do ontološkega obrata, ne, se pravi, da če ljudje pač živijo z duhovi ali pa z Bogom ali pa z predniki in tako naprej, tukaj s tem nimam nobenih zadržkov. Prav tako tudi ne, recimo, to, da obstajajo različni načini spoznavanja, ne, se pravi, da nimamo, da ni samo ta, ki ga imamo, ki ga mi tukaj gojimo, recimo v okviru naših disciplin, da je edini. Tako da je v bistvu to, da so ljudje v 19. stoletju ali pa v Posočju 19. stoletja ali pa 18. ali pa kateregakoli, torej živeli drugač z svojo okolico, z živimi biti okrog sebe, z duhovi, z Bogom, z konc koncu z vodo in tako naprej. O tem niti malo ne dvomima. Ne? Ampak to ne dokazuje, da je obstajalo staroverstvo, po mojem mnenju. Ne? To še ne dokazuje, da obstaja nek sistem, ki ga danes imenuje staroverstvo. Ne? Zdaj tisto, kar se pravi, zdaj smo se pogovarjali o znanosti, ampak znanost pomeni tudi vednost. Ne? Se pravi, imamo mi veda, disciplina, ki pač goji določeno znanje, neko tradicijo spoznavanja. In ta moja disciplina, torej etnologija oziroma antropologija, v tem okviru je pravzaprav to gradivo, se pravi, zelo nenavadno v tem smislu, da mi nismo navajeni, da dobimo na terenu tako zaključene sisteme, torej, da dobimo na terenu kulturo, tako rekoč. Ne? Medvešček je pravzaprav tukaj nam podal kulturo. Ne? Ali pa, da ljudje govorijo o kulturi na ta način. Ne? Tako da tisto, kar je z vidika moje discipline nenavadno, je prav to, ne, v bistvu, in to mogoče tudi, tukaj se s Cirilo malo gleda,
mal lahko en duel mava manjši, a ne. Se pravi, to, da nekdo poda na ta način, skratka, da imamo pred sabo kulturo, je pravzaprav tisto, kar je Cirila imenovala pri Medvečku pisateljski dar, a ne. Vsaj jaz tako vidim, a ne. Se pravi, da je on sicer zapisoval marsikaj, zelo heterogeno gradivo, vendar na koncu, se pravi, ta urejenost je tisto, kar me mene, oziroma kot pripadnika neke discipline, precej nenavadno. No. Zdaj še ena stvar mogoče, kar se tiče znanosti, pa to, da v bistvu z našim delom je povezana tudi etika. Ne. Etika. Jaz moram reči tukaj javno priznati, ne, da seveda sem se močno spraševal, ne, ali pisati na način, kot sem pisal, ali pisati o tem sploh, kajti zavedal sem se, da je za konkretnim delom seveda pač življenjsko delo neke osebe, pa tudi drugih, ki so mu pravzaprav sledili. A ne. Po drugi strani pa je vseeno pač kot znanstvenik, no, če tako rečemo, sem pa seveda tudi čutil ta dolžnost, ne, se pravi, naše delo je to, da pravzaprav da dvomimo, da brskamo za detajli, da pravzaprav oporekamo tezam drugega. Ne. In seveda del te etike je tudi to, da se konec koncu lahko motimo in ne nazadnje nimam težav s tem, da se sam motim, ne, če bo prišlo do ne, mislim, da bi šlo v to smer. Ne. Ampak zaenkrat se mi zdi, da smo vsi na svojih okopih še. Še mogoče kakšen komentar, replika, mnenje, drugače gremo na vprašanje iz občinstva. Ma, jaz bi vseeno nekaj dodala. No. v bistvu, zdaj to, da je bila posredovana kultura, mislim, tako bomo rekli, vsakršen zapisovalec posreduje kulturo, ne? Mislim, tudi vsak folklorist, vsak, zdaj, vsak je na terenu, tudi jaz sama oblikujem preko pogovorov z ljudmi, tudi če raziskujem drugo temo, kaj mi bo povedano, ker je etnologija na nek način, kolikor se delamo znanstveni, je v resnici odvisna od človeka, je v resnici subjektivna, mislim. In moram pa tudi reči, da vsa ta fama, ki se je naredila okrog staroverstev, je na nek način tudi slaba, se mi zdi, zaradi tega, ker sem v zadnjem času sem slišala za ljudi, ki imajo doma predmete in ki nočejo pokazati, ker in ki poznajo ljudi, ki so deli podobne prakse, ampak ker se je zaradi vse te diskusije, ki se je razvila v znanosti, ne, skoraj da, ne, ali je zdaj to falsifikat, skoraj da smo prišli do tega, ne, je ljudi sram, da bi se to pokazalo v povezavi z njihovim imenom. No. Tako da nazadnje sem spodbudila ljudi, naj te stvari vseeno objavijo, pa naj ostanejo anonimni. Zdaj, etnologi bodo seveda rekli, vir ni vir, če je anonimen, ne? Pa spet nimamo dokaznega gradiva, ampak je večni krok. No. Tako da te prakse so in se še pojavljajo. Jaz mislim, da nihče od nas ne trdi, vsaj jaz ne, da gre za neko zaokroženo kulturo, o tem sva z Mihatom že govorila, o hibridnih praksah. No. Ja, in vsa ta diskusija je pripeljala do tega, da ljudje nočejo več javno povedati, recimo, če imajo kaj podobnega doma ali če so odkrili. No. Tako. Še mogoče kakšni komentarji, replike? Sedaj pa vabimo vas, občinstvo, za vprašanja. Kar pogumno. Ja. Recimo, govorili ste o tej fami, ne?
Ko ste govorili o fami oziroma Katja, ko je omenjala, da mogoče je to tudi nekaj slabega, imam jaz občutek, da se je to morda tudi nek, mislim, vedno se spostavlja ta neki, oziroma ta diskurs se zelo polarizira, ravno zaradi tega, ko prihaja do veliko diskusij, do neke te stvari, do nekega zanimanja velikega in se mi zdi, da je zdaj tudi tako kot oni zaželijo zdaj zaščititi o neko staroverstvo, naravoverstvo, nekaj te, kar se povezuje zelo z New Age. Seveda je potem, mislim, da tukaj se tudi navezuje na najne debate s Katijo, ne tudi znanstveniki, ki so postavljeni v neko pozicijo, ki ni udobna, recimo, in ki zahteva od njih, da se morda javno razjasnijo nečem, o čemer ne razmišljajo, se nočejo razjasniti, ni to njihov namen ali pa sploh kakorkoli, ni to, ne čutijo te potrebe. No? Pa bi morda prosila, da to gostje pokomentirajo. Saj jaz priznam, da nisem povsem razumel vašega vprašanja. Ta diskurs, ki je nastal, ta močen, kar je Katja omenila, da je ta neka fama zdaj, ki načeloma deluje tudi na načine, ki ni pričakovala, jaz sklepam, da je ta nek moč, ta, v bistvu, da je postal to kot nek kult, ki se povezuje z New Age, tudi vplival na to, kako se pravzaprav tudi znanstveniki odzivajo na pravzaprav na ta fenomen. Pa me zanima, se motem, imam prav, je to tudi vpliva na to, kako vi na to gledate, kako se vi na to odzivate, kar ni nujno morda povezano s samim gradivom, ampak s situacijami, v katerih se znajdete zaradi tega dogajanja. Jaz, če smem, bi čisto z vidika religiologije definirala. New Age, to je, se pravi, se v slovenskem okviru prevaja za novodobništvo. In novodobništvo je zelo stereotipizirano. To, kar so nova religijska gibanja ali nove religije, recimo, ki so na slovenski religijski parket prišla nekako z vznikom slovenske samostojnosti, se pravi od 90-ih, malo z zamikom, to k nam prišlo, recimo, če gledamo, pomenijo enako, kar se religijske perspektive iz religiologije, vidika religiologije tiče, pomenijo enak izziv obstoječim religijskim sistemom kot danes islam. Nova religijska gibanja, prosim, jaz kot religiologinja moram opozoriti na to, kar ste vi zelo lepo poudarili, da se v bistvu vedno negativno stereotipizira vse. In tudi nova religijska gibanja ne pomeni, to je vse slabo. Tukaj je veliko religijskega neznanja v ozadji. In tukaj pri starovercih se mi zdi, da enako. In pri tem vprašanju, zakaj se ogradi posameznik, posameznica od tovrstnih reči, preprosto. Zato, ker v bistvu so tudi Giordana Bruna pri belem dnevu zažgali. Zato, ker so številne znanstvenike, da jih ne naštevam, veste, kam merim, preden je svet dokazal, pravzaprav druga znanost dokazala njihove hipoteze, jih pač ni bilo več. In zdaj tukaj smo na področju nekih mejnih znanosti. Ampak to, kar je mejno, ne pomeni, da tega ni. Tisto, kar je za mejo, ne moramo zradirati, da ne obstaja. In to je pač tista osnovna perspektiva. Zdaj, kdo v znanosti je tako drzen, da bo v bistvu pri belem dnevu se izpostavil, pa pač nekje izpostavil, da se je podal ali podala na pot raziskovanja onkraj tiste comfort zone, kot rečemo, Ja, to je herojstvo dan danes. Mislim, tako jaz osebno doživljam to mak brez. Mislim, da je bilo to že večkrat izrečeno danes, pa mislim, da sem samo ponavljala, oprosti. Da, pravzaprav je treba vedno iti za en napredek. Napredek se zgodi vedno, ko stopimo en mali delček izza kocke, v kateri živimo. Če se
če merimo, opisujemo, popisujemo vedno znotraj kocke znanega, ne bomo nikdar dosegli tisto, a ne, kar nam je ta trenutek neznano. Zdaj, pardon, ali nepoznano. Ne? Še doktorica Topljak. Hvala. Ja, se zelo strinjam z kolegico, namesto, da govorimo o mejnih znanostih, dajmo raje premakniti kakšno mejo. Ne? Sicer pa sem želela še tole dodati k tehtnemu vprašanju. In sicer zame so ti novodobni odzivi in interpretacije naravoverstva integralni del tega fenomena. In mi odgovarjajo na eno zanimivo in po moje tudi pomembno vprašanje o tem, kdo smo mi in kakšne zmožnosti imamo mi danes, da dojamemo dragocenost ali pa pomembnost te materije ravno zdaj v tem našem zgodovinskem trenutku in prostoru. Ali z drugimi besedami, kako smo ga sposobni sploh dojeti, kaj smo sposobni z njim narediti, ali lahko, ali zmoremo še kaj več od banalnega poblagovljenja, od komercializacije, od z eno besedo Nikermane d.o.o. Tako da se mi zdijo ti novodobni odzivi ravno tako eno področje preučevanja in nikakor ne ovira, ki bi me pri tem ustavila. Moram pa omeniti še eno besedo, ki ste uporabili, ker je kar malo ironično, da je ta prišla na dan, in sicer udobje, ne? In cona udobja. Jaz osebno se nisem podala v znanstveno raziskovanje, da bi mi bilo udobno, in v primeru naravoverstva govorim o tem celo popolnoma dobesedno, zato ker sem z selitvijo v okolje, v katerem sem si omogočila vsaj malo izkustvenega učenja o tem, kakšen je bil včasih lahko odnos ljudi v podobnih življenjskih razmerah, sem si s tem seveda naredila življenje silno neudobno v primerjavi s tem, kakšnih standardov udobja smo vajeni danes, ampak lahko samo zatrdim, da je še kako vredno, zato ker se pač rada učim. Hvala, doktor Pleterski. Ja, jaz, če sem zdaj pravilno razumel vaše vprašanje, vas je pravzaprav zanimalo, kako zdaj ti odmevi na objavo tega Medveščkovega gradiva med ljudmi, med novoreligijskimi gibanji, ki se seveda s tem tudi pojavljajo, ki jemljajo njegovo knjigo z nevidne strani neba za svoje svetopismo, in njihovi odzivi na to in morda na njihovi poskusi vplivanja na raziskovalce, ne, pač kako resnic vpliva na delo in življenje nekega raziskovalca. Je bilo to vprašanje? Ja. Ja, lahko vam odgovorim na to vprašanje. Ne. Konc koncev, jaz sem se srečal s tem, torej, najprej moram nekaj čisto osnovne pojme pojasniti. Ne. Mitična pokrajina je zame prostor, torej artefakt človekovih rok, ki je nastal zato, da bo človek pač v svetu, v življenju pač lažje preživo. Da je znanje, ki ga je potreboval za to, pač oblikoval v nek sistem nekega znanja, nekih dejanj, ki jih danes lahko tudi imenujemo staroverstva. Torej, to je zdaj povezava enega z drugim. To se pravi, jaz, če hočem razumeti mitično pokrajino, moram poznati staroverstvo, ampak do tega spoznanja, kakšno znanje, kako je to povezano, sem rabil skoraj 30 let. Ne. Jaz sem se srečal z nekimi, ko bi rekel, pravilnostmi v prostoru, geometrijskimi pravilnostmi, ki sem jih opazil, ampak je trajalo zelo dolgo, da sem začenjal dobivati neke ideje, kaj bi to lahko pomenilo. Jaz sem to moje raziskovanje, se oproščam, mečken bom šel v zgodovino, bo mečken dlje bo trajalo. S tem sem se začel ukvarjati leta 1986, ko je bil v Prilepu simpozij o slovanski poganski religiji. In takrat sem iskal, kot bi rekel,
dokaj pravoveren artefaktni arheolog, ki se ukvarja s predmeti in materialno kulturo, sem iskal še nek hobi, moram reči čisto tako. Ne. Zunaj tega in sem prepričan, da pač neka duhovna kultura je nekaj absolutno drugega kot arheologija. In potem sem začel brati neko knjigo, ki se imenuje Stara vera Srba in Hrvata, Natka Novodila, to je knjiga, ki je zdaj stara že 140 let. Lahko samo to rečem, da neodvisno od tega, katero knjigo, mitološko knjigo boste brali kot prvo, tista prva vas bo najbolj prevzela, pa ne gledam to, kako je dobro, to sploh ni bistveno. Važno je, da je prva. In tisto knjigo sem jaz bral eno leto. Ne zato, ker je bila tako strašno debela, ampak zato, ker nisem zmogel prebrati več kot maksimalno na strani zvečer in potem sem rabil eno uro, da sem približno prebaval tisto stran. In potem sem ugotovil, da je sva arheologija, sploh ne moram delati več brez tega. Ne, tako sem padel vse to noter. Potem sem se pa, seveda, potem se pa začne zanimati za vse mogoče, začneš pisati, razglašati, kaj te zanima in potem počasi prideš na, torej na, prideš do ljudi, ki vejo nekaj tistega, kar tebe zanima in hodiš k njim. Ne. Torej, zame je bilo potem pravzaprav tista velika šola, ki sem jo naredil, je bila v Bohinju med leti 2006 in 2009 pri pokojnem Jožu Čopu, ki me je učil o stari, bohinjski stari veri. Ne. To je zdaj recimo, zapustil mi je 6000 strani rokopisa in 100 ur pogovorov, torej to je zelo bogat, zelo bogato gradivo, ki seveda kaže, da to gradivo, ki ga je izbral Medvešček v Posočju, nikakor ni edino, ne, ampak imamo tu en ogromen korpus, ki prav tako obstaja, da ne govorimo o gradivu, ki ga objavlja Boris Čok na Krasu, skratka, v resnici tega gradiva je veliko, že zgolj na ravni folkloristike. Če pa to spustimo na ravni arheologije, je tega veliko. Tam sem videl seveda, kakšna prednost je lahko to, če si ti v neko skupnost rojen in dobivaš znanje iz te skupnosti. Ne. Bile so neke stvari, ki mi jih je Čop potrdil, seveda ne, da bi vedel, da se za te iste stvari zanimam, ne, ampak on je povedal, kaj so mu povedali kot še majhnemu otroku in to, bilo to, to so bila pač neka znanja, do katerih sem se jaz dokopal v 30-ih letih sicer sam, on jih je pa pač vedel, že od nekdaj se sem vzdela sama umevna. Ne. To je približno bilo tako kot v Makedoniji, recimo, zdaj to mogoče mal čudna primerjava, ampak vseeno, mislim, nekaj, kakšna naravna znanja dobivaš v neki skupnosti, ne, ko je šlo za to, koliko mora biti segreta posoda, v katero daš peč kruh, ne, in pa eno, ne, zdaj seveda danes lahko imate tam laserske pištole, pa merite potem temperature in gor in dol, ne, ampak seveda to vse skupaj neumnost. Tista ženska rekla, ja, prav zelo enostavno, ne, prav, pluneš gor, prav, če, pa če zacvrči, potem je dovolj dobro, ne. Ne. In, ko bi rekel, v resnici pa se teh stvari je ogromno takih preprostih zadev in rešitev, ki pa seveda imaš dve možnosti, rabeš 30 let, da so dene take preproste rešitve, sam dokopaš, ali ti jo pa nekdo pove, ne. Tako sem pač počasi izlezel to noter. Še enkrat povem, ne, zame je bilo to predvsem en neverjeten raziskovalni izziv, ne, raziskave pač, kako so ljudje nekoč živeli. Tako v Srečnem z Medvešem kot z Ozom Čopom sem večkrat doživel občutek, ki ga privoščim vsakomor. Ga lahko doživite seveda v različnih življenjskih situacijah. Ne? Ampak ena je recimo ta, ko raziskujete preteklost, ko imate cel kup idej, kako je bilo, ampak seveda to je bilo, ne? Vi tega ne morete preveriti. Ne? Ampak nekdo skozi neko tako izročilo, ki da v neodvisen vir, neodvisno informacijo, in če ta informacija v resnici popolnoma potrdi to vaše, bi rekel, pričakovanje, to vaše videnje tega, ne, to, kot da ste se predstavili v, za, ne vem, 10-15 minut v preteklost, točno v tisto situacijo, ki si jo želite raziskati, ko bi dali nekaj let življenja za to, da to vidite. Ne. To se je posrečilo Pavlu Medvešku, torej v zvezi z menoj, ne. Prvo srečanje z Jožem Čopom je bilo, da me je 3 ure držal v transu, ne, svojimi pripovedovanji. Mislim, to vam lahko sem rečem, to je raziskovalno doživetje, ki ga srčno privoščim vsakomor, ne, ne vem pa, če ga bo vsakdo doživel. Jaz sem ga in sem zato neskončno hvaležen. Seveda, kot rečeno,
Jaz sem ateist, se v tem ne vidim nobene mistike, ne vidim nobenega Boga, ne vidim ničesar, ampak vidim pa, ko bi rekel, cel kup nekih zelo praktičnih zadev, ne, ki nam lahko pomagajo danes. In seveda nek neskončen izziv, torej za nadaljne raziskave in nek neskončen zaklad nekih torej šifrantov, dešifriranja pravzaprav vseh mogočih virov, ki so prišli do nas, ki jih drugače sploh do zdaj nismo znali razumeti. Ne. Jaz pol, ko sem začel, ko sem dobil možnost gledati z njihovimi očmi, kaj vse sem nenadoma zagledal, pa je stalo ves čas pred menoj, pa nisem vedel, da je to pred menoj, kaj je tisto, kar je pred vami najbolje skrito. Šele, ko se postavite pravo vprašanje, ko znate gledati, potem to vidite. No, torej, to je bil zdaj ta, ko bi rekel, jaz in staroverstvo. Ne? In potem, seveda, zato seveda sem videl, da je treba nujno objaviti to knjigo iz nevidne strani neba, ki je pa seveda potem začela živeti svoje življenje, dobivati svoj odziv v občinstvu, ne? Ker seveda mnogi ljudje so to doživljali kot vrnitev nekih izgubljenih korenin. Ne? Nekateri seveda pa v tem zdaj iščejo neka nova religiozna izkustva in seveda tisti v meni zdaj vidijo tako rekoč nek vrelec vseh mogočih informacij, ne, neke možnosti, kaj jim vse še lahko nudim, ne, zlasti tisti, ki vejo, da je pri meni 6000 strani rokopisa Joža Čopa, ne, bi si zdaj želeli, da bi že zdavni jaz te stvari objavil in naredil knjigo s tebo, ker se ve, kako je to pomembno, ne, in vem, kako njih to zanima, jaz pa nič od tega, ne, skratka, bom, ne, obljubim, bom, ne, je že razmeroma visoko na tisti moji listi, držte pesti, da bom še dovolj dolgo zdrav, ne. To je eno, ne, to se pravi nek tak neposeden pritisk, ne, po, daj, ukvarja se še s tem, daj nam še to, ne, skratka, jaz sem ko za tist rudarček noter v rudniku, škratek, ki jim nosi v bisere, ne, pa zdaj že malo pešal. To je eno. Ne? Drugo je pa seveda to, da vse eno, kaj ste mne, na nek način obstajajo seveda tudi neki poskusi me potegniti v neka, kaj ne rečem, obredna izkustva in podobne zadeve, ker mene absolutno čisto nič ne zanima. Ne? In se skušam od tega strašno držati stran. Ne? Skratka, ja, obstajajo neki poskusi vplivanja, ja, ampak glede na to, da sem bil že prej vešče zelo trmas, bom to čez zdaj naprej, tako da sem brez upam primer za kogarkoli. Hvala. Andrej, raziskovanje z udeležbo. Tako je. Ja, ja. Če smem še na to vprašanje čisto nakratko, na tem zadnjem srečanjem v te skupine starovercev se je pokazalo v resnici, kako so te ljudje, torej novodobniki, ki slonijo na teh verjih medveščkovih, oziroma tudi drugi, tudi Boris Čok, kako zelo prizadeti so, čustveno prizadeti, zares zaradi te naše razprave, ki poteka v teh verjih. No? In tu se, to, kar sem že govorila, Sašo, to se jasno pokaže razlika recimo med raziskovalci, ki to jemljemo kot znanstveni ver in tistimi pa, ki to živijo z vsemi čustvi. No? Tako da to je en tak konflikt. No? Oni so zelo prizadeti. Ja, mogoče še kakšen komentar na vprašanje. Potem pa mogoče še kakšno vprašanje iz občinstva. Aha, Saša, doktorica Saša Babič. Najprej najlepša hvala vsem udeležencem te okrogle mize. Avtorjem zbornika, ki so bili pripravljeni sodelovati z mano in z Matejo Belak, tudi pri končnih pripravah, pa hkrati tudi, bom tako rekla, diskusantom, ne, tem, ki postavljajo tudi neprijetno vprašanje in s tem v bistvu preuprašujejo nas same, konec koncev. Ne. Ampak vprašanje, ki meni pa vsakič znova umanka pri teh diskusijah, je pa vpetost nekako širši prostor, če tako lahko rečem.
Eno je, da govorimo o Sloveniji recimo in o izjemnosti tega pojava v Zgornjem Posočju ali pač ne izjemnosti. Mislim, sama poznam en del tega, kar je tudi objavljeno v iz nevidne strani neba iz Bele krajine. Drugo je pa recimo neka vpetost v evropski prostor. Namreč to staroverstvo, če temu to tako poimenujemo, no, se pojavlja tudi po drugih državah in predvsej tega odkrivanja starejših verovanj, sistemov, zgodb, ne, in pogosto so tudi ta vezana na identifikacijski moment teh ljudi, ki verujejo konkretno v Estoniji, pravijo, da tisti, ki so pravi Estonci, so poenostavlja naravoverci. Mene zanima tukaj dvoje. Eno, ali mogoče delate že na tem, da bi nekako tudi primerjalno poskusili vzpostaviti te študije z drugimi naravoverstvi v Evropi in odkrivanji. In drugo, koliko v Sloveniji je pri starovercih prisotno tudi to, da pravi staroverci so iz Posočja in od nekoder drugod ali tisti, ki so res iz Posočja, da so vezani na staroverstvo. Upam, da je bilo jasno. Kdo bi mogoče prvi spregovoril? Lahko ja, doktorica Toplak. Hvala za vprašanje. Jaz lahko odgovorim samo zame. Seveda sem se najprej posvetila preučevanju te materije na osnovi tega poglavitnega etnografskega vira, ki nam je na voljo skozi življenjski opus Pavla Medveščka, ampak v zadnjem času pa preučujem tudi vire, ki so prostorsko vezani na severno Italijo, tudi iz razloga, ker je ta odnos z naravo in ta kultura v tesni povezanosti z naravo seveda specifična glede na naravno okolje, v katerem se je razvila. Tako da obstajajo že recimo tam od 1960-ih znanstveni viri ali pa hipoteze o morebitnem obstoju prežitkov, kakšne tako z delovnim imenom poimenovane alpske kulture. Tako da za zdaj je na prostor severne Italije vezano tudi kar intenzivno preučevanje, s katerim se šele spoznavam. Tako da glede na to, da nam je iz nevidne strani neba in vsebina te knjige znana zdaj pravzaprav šele 6-7 let, in so sicer namigi na te vsebine zajeti tudi že v predhodnih Medveščkovih knjigah, ampak iz nevidne strani neba je, tako kot je rekel Andrej, kot nek dešifrant. Ko greš potem nazaj brat njegove prejšnje knjige, na se zadnje Nikrmana je omenjena že v Svetost in skrivnost kamna v začetku 90-ih, in tudi druge prvine naravoverstva najdemo recimo v Letu v lunino senco in v drugih številnih Medveščkovih člankih, objavljenih do leta 2015, ampak šele iz nevidne strani neba se pa nekako odpre ta prostor razumevanja ali pa interpretacije v času in seveda tudi v prostoru. Tako da mislim, da vsaj meni bo potrebno še nekaj let in ne bom rekla koliko, da bi lahko potegnila tudi neke relevantne paralele glede na politološke in vidike družbene organizacije, ki me seveda tukaj tudi najbolj zanimajo. In ne, mimo grede, mislim, da so ravno ti vidiki tisti, ki tukaj delajo tako veliko razliko in morda tudi osupljajo in vso to materijo delajo nenavadno ali pa mora biti celo malo verjetno, zato ker je ta skupnost
sproducirala ogromno, ogromno prežitkov. V predhodnih Medveškovih objavah bi jih še morebiti zmeraj lahko nekako šteli v folkloro, da ne rečem vraževerje, skratka ene take drobce, ki jih ne bi zlahka povezali v nek dobro organiziran sistem, ampak v iz nevidne strani neba pa izvemo prav to, ne, da gre pravzaprav za neko vzporedno družbo in ravno z elementi te vzporedne družbe se razjasni tudi, kako je lahko ta skupnost preživela. Se pravi, ni šlo samo za odročnost in to specifično naravno okolje, ki je lajšalo ohranjanje tega izročila, ni šlo samo za dosledno prikritost in za veliko zavezanost celotne skupnosti tej prikritosti, ampak je na vsak način šlo tudi za sposobnost voditeljev, ki so vodili skupnost skozi preživetvene izzive in pa, tako kot jaz to vidim, seveda obstoj tega represivnega aparata, ki ga predstavlja Črna vahta. To so ti argumenti, zakaj so tukaj naravoverci lahko stali in obstali. Gotovo v evropskem prostoru bomo našli neke smiselne paralele, ne vem na kakšni ravni ohranjanja informacij o sistemskih elementih, ampak mislim, da jih moramo iskati v kontekstu kolonialnih odnosov. In odmisliti to, da gre za kolonizacije, ki so oddaljene že zelo dolgo časovno obdobje, zato ker kolonialni odnosi vendarle imajo neke svoje dinamike, ki niso tako zelo odvisne od časa, v katerem se zgodijo, sproducirajo podobne hierarhije, tako da mislim, da tukaj bomo lahko našli paralele. Jaz sem na eno tako skupnost, ki je živela še v času, kot jo opisuje Medvešček, naletela sicer pri branju romana Žitkovske boginje na meji med Slovaško in Češko. Potem sem pa poiskala etnološko literaturo o žitkovskih boginjah. No? In tukaj je tudi zanimivo, da so imenovane boginje te zdravilke in so tudi imele en sistem prepoznavanja med seboj in hierarhije in vseh teh stvari, o katerih v resnici piše tudi Medvešček, ne, in moči. Tako da zaenkrat sem naletela v sodobnem času, če to imenujemo sodobni čas tu, in mislim, da je en korak, da se tam preučuje naprej. No. Za Estonijo pa sem tudi slišala, ampak jezika pa ne poznam. Mogoče še, mislim, to, kar si vprašala, seveda pač to zanimanje za stare čase in tudi stara verovanja in tako naprej, ni nič novega, ne, v bistvu. Seveda, da je to zanima ljudi po vsej Evropi in da se s tem se ukvarjajo mitološke šole in etnologija in folkloristika in tako naprej, že dolgo religiologija. Mislim, tisto, kar se mi zdi, to, kar sem povedal že na začetku, kar je problem teh zdaj, ne, v bistvu, kakšne paralele vleči, je prav ta, ne, se pravi, kako se omejita, ne, ker v bistvu mi zdaj lahko iščemo paralele praktično povsod, ne, v bistvu, ne, zdaj tukaj slišimo žitkovske boginje, potem imamo alpski krog, Andrej je povezval z slovansko mitološko šolo, zelo zanimivo, tako da v bistvu tukaj je zdaj en tudi ena težava, no, po mojem mnenju. Mogoče še kakšno, ne? Še kakšno vprašanje, mogoče iz občinstva? Ne? Potrudite se malo, tu ne delimo ocen, niste v šole. Ja. Predovalnica ni to, ne. Mogoče še, ja. Aha, ja. Živjo. Mene pa zanima, kaj mislite o starosti tega fenomena staroverstva? Ste rekli o starosti? Ja, kako star je ta fenomen? A gre zares za Slovane, ko pridejo? Ker pol bi lahko paralele iskali po drugem slovanskem svetu, pa ne vem, a jih imamo. Ali gre to za kasnejši fenomen 15., 16., 19. stoletja?
Ali prazgodovinski, Andrej? Torej, staroverstvo seveda, tako kot ga smo danes srečali, je seveda neka novodobna zadeva. Ne? Ma pa očitno v vseh svojih strukturah, ki se jih da potem preverjati drugod ali pa v starejših virih, ima seveda jasne primerjave. Ne? To se pravi, to je zdaj nek zgodovinski nasledek nečesa in ga verovanskega sistema, ki seveda v tem prostoru je že praktično odnegne, moram reči. Seveda pa, ni pa ves čas enak, ni enoten in gotovo, da vsaka, ko bi rekel, organizirana skupina ljudi, ki pride v ta prostor, pač prinese nekaj novega, ampak glede na to, da so korenine celega sistema v mojem globokem prepričanju globoko, globoko paleolitiko, da seveda v različnih delih sveta nastajajo med tem razlike, ampak vendarle se ohranjajo še neke skupne značilnosti, tiste nove skupine pravzaprav se z lahkoto usedejo v nov prostor, pa tudi se z lahkoto povežejo s tistim, kar je v tem prostoru že bilo. Vemo pa, ne, obstaja neko pričevanje, ki ga ima Pavel Medvešček noter zapisanega, da pač te staroverci konkretno te, ki jih on najbolj opisuje, ki so se mu najbolj zaupali, ne, seveda to je bila skupina ljudi, ki je očitno prišla, mislim, ki je po izročilu prišla iz vzhoda, glede na to, da uporabljajo besedo hosta, ki je doma na Dolenjskem, Kozjanskem, torej tem jugovzhodnem Štajerskem, nekje z tega prostora in to nekje verjetno na začetku 16. stoletja. Ne. In prostor, v katerega so prišli, so seveda, je ravno tako poznal staroverce, ki jih ti, ko bi rekel, novo naseljeni staroverci tudi priznajo kot staroverce, ampak niso bili po nekaj kako dobrih odnosi, niso se razumeli, zdaj zakaj ne vem. Torej, to je po eni strani, ampak po drugi strani so pa zelo zanimiva izročila, ne, kjer govorijo, kako so naši imeli grobove na tistem in tistem hribu in tisti grobovi so, kot kaže arheološke skupavanja, prazgodovinski. Ne. Seveda ti dobro poznaš diplomsko delo Mihe Mihaliča, ki je v bistvu bronastodobni zaklad, ne, tam iz konca prvega, drugega tisočletja pred našim štetjem, v bistvu njegovo lokacijo lahko zelo dobro umestil v lokacije, ki jih da pač to novodobno izročilo. Ne, to se pravi, zanesljivo obstajajo torej neke prvine prostora, ki se tu vedno znova in znova torej, ali vzdržujejo ves čas svoj pomen, ali pa ga vedno znova in znova dobivajo, ker ljudje, ki prihajajo noter na prostor, doživljajo na zelo podoben način, ga znajo na podoben način doživeti. Ne? Ker recimo, če bronasta dobna gomila na Brinjevi gori ne? Ima grobove, ki so usmerjeni glede na cerkev svete Kunigunde in cerkev svete Neže, ki sta seveda več tisoč let mlajši od te gomile, ne, pa vendarle verjetno stojita na točkah, ki sta pa seveda morata biti saj tako stari, kot so te grobove. Ne, in vse to se je ohranilo do danes. Ne, tako da, mislim, težko. V bistvu, jaz itak trdim, da ljudje so tako imenovani mitični prostor imeli ves čas in povsod, kjer so živeli in če činili v nekem prostoru, so ljudje, tam je mitični prostor in traja prav. Mislim, še danes je tu, malo smo ga zanemarali, ponekod smo ga uničili, ampak številne sestavine so še vedno tu in jih ni težko oživiti in spet spraviti v pogon. Dobro, smo odgovorili na vaše vprašanje. Mogoče še kakšno, preden zaključim. Aha, tu. Ne, rabite zaradi posnetka. Ja, prej je dr. Pleterski, vi ste tako lepo omenili pomen pravega vprašanja. Ne, se pravi, ko se vprašaš to pravo vprašanje, dobiš ta pravi odgovor. In zdaj, glede na to, da imate vsi take bogate izkušnje z raziskovanjem, in zanimivimi rezultati, me zanima to, ne, kaj po vašem so prvine tega pravega vprašanja? Ali pa mogoče vaši najljubši, da ljubše zgodbe, no? To se pravi, vprašanje je, vaše vprašanje je, kako vem, kdaj sem postavil pravo vprašanje?
Ja, ali pa mogoče najljubša vprašanja, kako so vas pripeljala do najbolj zanimivih To veš šele potem, to pokaže praksa. Če dobiš torej, odgovor, potem si postavil pravo vprašanje. Če ne dobiš odgovora, potem očitno zastavljaš napačno vprašanje. To je pravzaprav najbolj preprosto pravilo. Lahko pa povem zdaj dve anekdoti. Ne. Eno je bilo situacija, ki sem jo doživel v Bohinju, kjer seveda Joža Čop je, torej to je bila zame nekaj taka mala univerza, bi rekel, ne, in pač tisti pogovor z njim, ne, oziroma to so bila v bistvu njegova predavanja, ne, ki so šla pa vedno tako po sistemu romana Toka zavesti. Njega si lahko vprašal karkoli, ampak zanesljivo, on nikoli ni direktno odgovoril na to, ampak je mogoče pol, ne vem, če si neko peto srečanje, pravzaprav sem prišel do tega, da je v bistvu nehote odgovoril na to. Ne. To je bilo eno. Ne. In tam v Bohinju je eno izročilo, to izročilo obstaja tako v Bohinju kot v Posočju. In sicer kako so nekoč Bohinci svoje mrtve nosili pokopavati k cerkvi v Volče. To je bil pač, in okrog tega so pač zelo, mislim, se točno ve, kje je šla ta pot, kako so nosili te pokojnike, pa so tam še te zgodbice, ko po zimi seveda so jih dajali potem na podstreho, ker je bila pot čez te bukovske planine neprehodna in so jih potem spomladi šele nosili, pa so pol odnesli kar cel zaboj, pa kako je potem ena od domačih včera vsa zgrožena ugotovila, da so suhe hruške pokopali, starate pa še vedno gor na podstrehi in podobne zadeve. Ne. To so recimo zanimive zgodbice, ampak seveda zdaj, kdaj se je to dogajalo? Ne? Kdaj se je to dogajalo? Na to Joža ni nikoli vedel odgovora. In potem sem jaz nekoč že, to bilo zelo že v bistvu eno od zadnjih srečanj z njim, ker pol je umrl na žalost, po neumnosti tako rekoč breknil in sem rekel, nisem rekel, kdaj je to bilo, sem rekel, kako dolgo pa je ta običaj trajal. In potem je odgovoril kot izstopa, dokler niso zgradili Marijine cerkve na Bitnjah. Torej, to je bil nedirekten dokaz, da sem postavil pravo vprašanje. Prej sem ves čas ga postavil na robe in ni bilo odgovora, to pa bil pravo odgovor in pravo vprašanje in sem dobil potem tudi pravi odgovor. Ne. Zdaj, med tem, ko sem toliko čvekal, sem pozabil drugi primer, ki sem ga hotel povedati. Ampak tako se te stvari dogajajo. Mal naredil v bistvu, zdaj, ker želite recept, ne, gre za postavljanje, za funkcijo uroka. Ne? Funkcija uroka je ta, da ti pravzaprav znaš, in to je urok pravzaprav, pustimo se, da to se znaš, obstajajo tisti napisani uroki, ki so na papirčkih, pa ga znaš potem ponoviti, pa upaš, da se bo zgodilo tisto, kar se bo. Ne? Ne. Ko bi rekel, skrite sile v naravi, ne, ki pač delujejo, in če jih hočeš obvladati, ne, jih moraš imenovati s pravim imenom, zato ker s tem jim dokažeš, da poznaš njihovo pravo bistvo in jih lahko obvladaš. Ne? In to je urok. In v bistvu pri raziskavi je isto. Ti iščeš nekaj, kar obstaja. Ne? Veš, da obstaja ali pa upaš, da obstaja, ampak dokler tega ne boš nagovoril s pravim imenom, ne bo nič. Ko pa boš, takrat pa se bo to pojavilo. Ja, zdaj sem se bom tem spomnil tudi tisto drugo zgodnica. Ne. Imam 7 vnukov in vnuki, na katere sem zelo ponosen. In moja najmlajša vnukinja, me je dolgo časa klicala babi. In ko me je prvič poklicala babi, sem seveda jaz obsedel kot prilepljen, ne, in mrtvo hladen, ker se mi približno ni sanjalo, da misli mene. Ne. In potem, ko sem to vsem obelodanil, da me vendar mala kliče babi, ne, so mi tako rekli, ja, se svojega očeta pa kliče mami. Zdaj pa, zakaj je bilo zame to zelo važno? Zato, ker v nekem trenutku sem se začel spraševati in to je tudi vprašanje, ki je ga celo Pavel Medvešček postavil svojim informatorjem.
ali je Nikrmana moški ali je ženska. In oni priznajo, da tega ne vejo. In ko sem to pogledal v stališča moje vnukinje, ne, sem videl, da to je v bistvu napačno zastavljeno vprašanje. Ne, to je iz, ko bi rekel, našega kulturnega okvira, ne, kje se zadelimo na moške, pa ženske, pa ne vem, če rečemo poštarja, pa je bil to moški, ne, bog ne daj, ne, ker če bi hotel reči, da je to ženska, mora reči poštarka. Ne. In zato gre zdaj. Ne. In če se začneš pa sprašovati, je bila pa Nikrmana ali prespolna, dvospolna, je menjala spol, to ne nadamo odprej eno široko paleto možnih, možnih razlag, ne, in zato tudi gre v znanosti. Zlasti, če se ukvarjamo s preteklostjo. Mi v preteklosti vedno pač naredimo zgolj neko zgodbico, neko vizijo, neko interpretacijo, ki seveda zanesljivo ni točno taka, kot je v resnici bilo. Ampak, kako lahko ločimo boljšo interpretacijo od slabše interpretacije? Potem, kakšen je njen interpretativni potencial, to se pravi, koliko elementov je sposobna v sebi združiti. A je sposobna sprejemati še neke nove podatke, ki prihajajo na isto temo, pa je še vedno se da s to staro interpretacijo to razložiti. Dokler to zmore, je dobro. Ko pa ne more več, je pa treba spremeniti. Ne? In moja vnukinja mi je dala pač en zelo širok interpretativni model, zelo široko interpretativno pole in mi bom vedno hvaležen za to. Ne? Takrat v takih trenutkih vidiš, kaj je pravo vprašanje. Super, hvala za odgovor. Mogoče še kakšno vprašanje? Aha. Ja, najprej najlepša hvala za sploh organizatorjem za tole, za tale dogodek, za tole okroglo mizo in vsem udeleženim, da ste se odzvali in da ste tukaj nastopili. Jaz to vidim tako kot tako za nazaj, da zdaj, če celoto pogledam, pa tudi sam zbornik, da staroverstvo predvsem predstavlja en velik navdih. Ne? In to za vse mogoče stvari. Tukaj smo slišali, je velik navdih za novodobnike, je navdih za politiko znanosti, je navdih za metodologijo, za razvoj metodologije, je navdih mogoče tudi za neko osebno spremembo in tako naprej. Skratka, sam pojav tega, kot to sam vidim, razvoj, je odprlo pač mnogim vizijam, ne, mnoge možnosti. In zdaj, tist, kar je danes že bilo postavljeno vprašanje, pa ga bom jaz še malo nadgradil, je bilo vprašanje o številnih primerih tako imenovanega novega poganstva, ne, ki se razrašča v številnih drugih državah med drugimi nacionalnimi skupinami. In moja nadgradnja tega vprašanja, na katerega pravzaprav ni bilo odgovorjeno, ne, je pa še naprej ta splošna komparativna perspektiva. Ne. Zakaj pravzaprav to vprašanje postavljam? Ker sem v samem zborniku videl ali pa opazil odsotnost ali pa precejšno odsotnost velikega komparativnega mitologa, ki je pustil za sabo en velik opus, profesor Šmitka, pokojnega profesor Šmitka. In tukaj me zanima, kako to, da celoten ta opus zdaj slovanske ali pa pač indoevropske perspektive, v kateri recimo Šmitek, pa ne samo on, seveda je tukaj omenjen Katičič, tukaj je omenjen Belaj, tukaj je sta omenjena Ivanov in Toporov in tako naprej. In ta raven komparacije, ne, bi najbrž osvetljil ali pa vsaj postavil ta kulturo staroverstva ob druge tovrstne
konstrukcije. Ne? In osebno se mi zdi, da samo same vsebine staroverstva vsaj za antropologijo niso nič nenavadnega. Ne? Mislim, v mednarodni in v zgodovini antropologije je to vrstnih gradiv morje, ne? In tudi posebnih posameznikov in tako naprej. Tako da mogoče ni to prav natančno usmerjeno vprašanje, ampak morda food for thought. Bi mogoče kdo podal komentar? Jaz bi najprej samo to rekel, da pač vsakdo izhaja svoje osebne izkušnje iz korpusa svojega znanja. Ne? Moje znanje so stari Slovani in jaz sem to umestil v kontekst starih Slovanov. Nedvomno, če bi bil torej Zmago Šmitek še živ, ne bi bil povabljen, da pač napiše svoje poglavje, bi naredil točno tisto, na kar si upozoril, da bi bilo lepo narediti, ne, in bi bilo to zanesljivo odlično narejeno. Ni pa seveda to noben razlog, da nekoč v prihodnosti ne bo nekdo drug tega naredil. Jaz bi samo dodala, se Boštjan dobro poznaš pisanje Šmitka, ne, da se je samo dotaknil te teme že pri recenziji Čokove knjige, pa tudi v tej posthumno izdani knjigi. Ne. Je pa res, da Šmitek je imel tako obširno znanje in nije škoda. Ja, on bi znal eno zelo dobro analizo narediti. No. Zaenkrat se je samo dotaknil v raznih svojih pisanjih. No. Kdo bo pa naredil to veliko delo, pa ne vem. V redu. Mogoče še kakšno vprašanje? Trenijo občinstva. Zaključimo, ja. Tako. Iskrena hvala vsem za udeležbo, tudi vam, ne, torej gostom na okrogli mizi, ter tudi vam. Še enkrat bi rada povedala, da je po akcijski ceni knjiga na voljo v knjigarni Azil. Želim vam še lep preostanek večera in na ponovno snidanje. Hvala.